Pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke, in dobrodošli v novi oddaji Lokalni utrip. Zime letos nismo doživeli prav veliko, ni bilo veliko snega in ostalih otroških radosti, a med nami je že pust, ki zimo seveda tudi preganja. A k tej temi malenkost kasneje. Najprej se bomo posvetili februarski občinski seji. Najpomembnejša tema je bila seveda proračun občine Miklavž na Dravskem polju za leto 2021. Najpomembneje je bilo seveda pravilno razdeliti občinski hlebec, potrdili pa so tudi investicijske projekte in pa številne letne programe. Po decembrskem prvem branju in javni obravnavi v januarju je v februarju na občinske mize priromalo drugo branje predloga proračuna občine Miklavž. Miklavške finance bodo v letu 2021 težke 6 milijonov 663 428 evrov na prihodkovni strani in 7 milijonov 464 387 evrov na odhodkovni. Tako kot je predvideno po vsakem sprejemu proračuna, seveda sledi objava razpisov z področja športa, sociale, kulture, tako kot je to običajno. Začne se tudi na izvedbi projektov, ki so sprejeti v proračunu po zastavljenem terminskem planu. Tako bo tudi pri nas, v naši občini. Začeli bomo pripravljati projektno dokumentacijo oziroma tam, kjer je že projektna dokumentacija pripravljena, bomo pridobivali dovoljenja za gradnjo in predvidoma po mladanskem delu oziroma, ko se bomo približevali poletju, bomo zagnali investicijo izgradnje nove ceste Miklavž-Dobrovce in pa v poletnem času, v času poletnih počitnic, investicijo dograditve šole v Miklavžu, torej dve največji investiciji letošnjega leta, ki so bili pravkar sprejeti v proračunu. Tako da, čaka nas veliko dela, jaz sem vesel, da nam je občinski svet s sprejemom proračuna omogočil, da začnemo delati z delom kljub tej epidemiji, ki nas pač žal ovira pri vseh zadevah, tudi pri današnji seji. V sklopu sprejemanja občinskih financ je svetnik Boštjan Hočevar posredoval oziroma vložil amandma, ki se nanašal na varno šolsko pot do in po Dravskem dvoru in nadaljevanju izgradnje komunalne infrastrukture s kanalizacijo v istem kraju. Občinski svet tega amandmaja s 6 glasovi za in 9 proti ni izglasoval. Za demokratično družbo popolnoma normalno, da so mnenja različna. Mnenje, ki se ni skladalo z mnenjem večine, je bilo samo mnenje krajevnega sveta Dravski dvor. Vsi odbori občinskega sveta so predlagali občinskemu svetu potrditev proračuna, tudi 3 krajevni sveti, razen seveda Dravskega dvora, so podprli sprejem proračuna, to je zelo velika večina. Ampak važno je to, da projekti, ki so sprejeti proračuna, bodo služili vsem občanom, od Miklavža do Dravskega dvora in pomembno tudi to, da se v Dravskem dvoru investicijska dejavnost kljub rahlemu zamiku po pol leta, torej v letu 2022, nemoteno nadaljeval. V sklopu občinskega proračuna se je potrdil letni načrt ravnanja s stvarnim premoženjem in letni program prodaje finančnega premoženja naše občine. Slednje se nanaša na prodajo lastniškega deleža v družbi Farmadent. Tako na področju kulture, socialnega in zdravstvenega varstva ter športa so se potrdili letni programi, ki se financirajo iz občinskega proračuna in so podlaga za izvedbo javnih razpisov. Soglasni so bili občinski svetniki tudi pri potrditvi letnega in zimskega vzdrževanja cest javnih površin in 4-letnem planu vzdrževanja obstoječih in novograjenih občinskih cest. V prvem branju se je potrdil nov odlok o podlagah za odmero komunalnega prispevka za obstoječo komunalno opremo, ki pa se zgolj prilagodi novemu zakonu o urejanju prostora in tako ne spreminja višino komunalnega prispevka, faktor pozidanosti, oprostitve plačil in podobno. V občini Miklavž smo dobili odlok o predmetu in pogojih za podelitev koncesije za opravljanje lekarniške dejavnosti. Ker pa se je apoteka Miklavž SP preoblikovala v lekarno Miklavž DO, je občina podala soglasje. Pomembna pa je bila potrditev občinskega sveta pri investicijskih projektih za izgradnjo pločnika Miklavž-Rogoza in rekonstrukcijo ceste Miklavž-Dobrovce. V tokratni družbi občinskih svetnikov pa se je omedil tudi krajinski arhitekt Robert Gostinčar, ki je predstavil idejno zasnovo ureditve sprehajalne poti od miklavških izvirov do 3. ribnika. V dolžini 1 kilometra bomo tako dobili naravoslovno turistično pot. To je turistična revitalizacija, ureditev naravnega parka Miklavških ribnikov. To je nekaj, kar smo si dolgo časa želeli. Žal občina v preteklih letih ni uspela najti skupnega jezika z Zavodom za varstvo narave. Zdaj nam je to uspelo, projekt je bil predstavljen.
prvi del ureditev sprehajalne poti v vrednosti cirka 100 tisoč evrov. Upam, da bo stekel takoj, ko bomo pridobili sofinancerska sredstva iz Evropskega sklada LAS. Druga dva sklopa, čiščenje ribnikov in pa revitalizacija tako imenovanih miklavških izvirov, pa upamo, da bo že nekaj v letošnjem letu, še več pa v drugem letu, tako da bo en res tako pravi turistični park, naravni park, zaživel v roku enega ali dveh let in da bo občina Miklavž poznana po tem naravnem parku, ki bo edinstven v našem okolju. Pobude in vprašanja pa so bila sledeča. Boris Potrč je izpostavil menjavo stanovanja javnega medobčinskega stanovanjskega sklada Maribor v Miklavški občinski stavbi z predkratkim kupljenimi stanovanji v prostorih kmetijske zadruge, pri čemer je občinski svet odločal zgolj dopisno. Zato je svetnik predlagal, da se o zadevah, ki se tičejo premoženja občine, odloča izključno na rednih sejah. Dušan Janžek je obvestil z namenom ukrepanja, da se na Tezenski ulici v Miklavžu redno nepravilno parkira tovorno vozilo. Dodal je še, da se zelenica v Miklavškem taborniškem domu koristi za sprehode in opravljanje potreb psov, katerih lastniki pa za iztrebke ne poskrbijo. Zato meni, da obvestilna tabla ne bo dovolj in bo mogoče potrebno postaviti višjo ograjo s ključavnico. Predhodnika je na temo nepravilnega parkiranja tudi v ulici na Dobravo v Miklavžu dopolnil še Srečko Čuček, ki je med drugim tudi mnenja, da menjava oziroma zmanjšanje volumna črnih posod traja predolgo. Vlado Maksimovič je opazil, da se pri naselju Dvojčko v Dobrucah krči gost. Pri tem pa je izvedel, da gre za stavbno zemljišče, kjer je to dovoljeno. Poprašal je tudi, ali smo kaj bliže izvedbi povečanja kapacitet javne kanalizacije, kot nalaga sklenjen memorandum za državo po izgradnji Magne Nukleus. Po županovih besedah se zadeve v pol leta niso premaknile, za državo zadeve še vedno niso dorečene. Majda Dobaj je izpostavila, da je na koncu ulice 8. februarja v Dravskem dvoru potrebno umakniti prometni znak popolne zapore ceste. Sonja Horvat-Tušek želi, da se zaradi slabega mobilnega signala obvesti operaterja Telekom in Telemach, da opravita potrebne meritve in pristopita k povišanju signala. Izpostavila je tudi problematiko pasjih iztrebkov, ki sprehajalci puščajo na in ob kmetijskih zemljiščih, kar pa je nevarno zdravju živali, kakor tudi ljudi. Zato kmetje pozivajo, da se psov ne sprehaja po njivah in travnikih, iztrebke pa odstranjuje povsod. Proračun naše občine za leto 2021 je po vseh fazah obravnav in potrditev dobil soglasje občinskega sveta. Kaj je bilo tisto oziroma kaj bo tisto, kaj se bo v naši občini to leto realiziralo, se pravi, kateri so bili najobsežnejši projekti in pa večje pomembnejše pridobitve, ki so bile potrjene, bomo videli v naslednjih minutah. Ne zgodi se pogosto, da država na široko odpre svojo malho in investira v komunalno ureditev majhnih občin, kot je naša. In prav to se bo zgodilo letos pri obnovi celotne Ptujske ceste skozi naselje Miklavž. Do konca preteklega tedna je trebalo izpolniti vse pogoje za to investicijo. Ne nazadnje, ta investicija ni samo naša. Naša je še tudi zraven direkcija za ceste oziroma ministrstvo za infrastrukturo, ki so uvrstili v svoj proračun za letošnjo in prihodnje leto in ni bilo praktično nobene izbire. Najbolj modro in pa seveda najbolj upravičeno je bilo izkoristiti državna in evropska sredstva. Gre za skoraj 5 milijonov, 4,5 do 5 milijonov evrov denarja in prav gotovo se te zadeve ni smiselno odpovedati. Ob tem pa bo Miklavška občina sočasno pristopila z obnovo pločnikov in kolesarske steze. Po potrditvi, dokončni potrditvi dokumentacije na ministrstvu, v smislu potrditve, dokončne potrditve razvoja regij. Jaz mislim, da se nekje proti koncu poletja lahko pričakuje že izbor izvajalca in pa proti koncu leta oziroma jesenskem času že začetek investicije. Seveda to je odvisno od marsičesa, predvsem od dokončne ureditve lastništva, pridobivanja vseh dovoljenj za gradnjo in pa seveda ministrstva, ki financira tisti svoj glavni del, občina Miklavž je svojim delom vsekakor pripravljena. V celoti pa se bo v vrednosti dobrih 120 tisoč evrov iz občinskega denarja financirala ureditev pločnika oziroma kolesarske steze od meje občine Hoče-Sivnica do ceste v Rogozo do obstoječega naselja Miklavž. O tej prometni povezavi kraja Rogoza z krajem Miklavž je bilo govora ne samo v tem mandatu, že v preteklem, pa v predpreteklem. In vedno je bilo rečeno, ko bo občina Hoče-Sivnica pripravljena, da skupaj izvedemo ta projekt, bo pristopila tudi občina Miklavž. Ampak občina Hoče-Sivnica je dejansko pristopila k svojemu delu. V letošnjem letu bo izvedena kolesarka do naše občinske table. Tako da, če gledamo iz vidika racionalnosti in pa
medobčinskega povezovanja, ne nazadnje tudi zagotavljanja varnosti pešce in kolesarje smiselno, da k tej zadevi pristopimo sedaj. V občinski upravi se trenutno intenzivno ukvarjajo z urejanjem lastništva na tem območju in načrtujejo zadeli pričeti v pomladnih mesecih. Jaz mislim, da ni dobenega dvoma, da ta odsek cestni nevaren. O tem izpričuje dejstvo, koliko prometnih nesreč je bilo v preteklosti, tudi smrtne žrtve. In če to ni nek argument, da ta cestni odsek uredimo, potem drugih argumentov ne moremo več predstaviti. Tako je tudi skozi leta povečano število vpisanih osnovnošolcev argument, da se bo letos matična osnovna šola Miklavž dogradila. Po zagotovilih, ki jih imamo strani zavoda in po dostopnih podatkih aplikacije Sokol, glede predvidenega gibanja števila otrok, ki se bodo vpisovali v šolo tukaj v Miklavžu, je ta investicija vsekakor upravičena. Zadostila bo potreben kraja Miklavž oziroma šolskega okoliša Miklavž v prihodnjem obdobju, ne bo pa rešila problema šolstva v celotni občini. Kot kaže, bodo čez določeno število let potrebne še nove dograditve. Projekt povečave je v obstoječo zgradbo umestil 3 dodatne učilnice in jedilnico večje kapacitete. Gre za izjemno zahteven gradbeni projekt, ki smo ga usklajevali z številnimi projektanti, ne samo projektanti z področja arhitekture, tudi z statiki, z projektanti strojnih in elektroinštalacij. Na koncu smo prišli do ene optimalne rešitve, to je dograditev 3 razredov nad tako imenovano drugo triado. V drugi etaži bodo nastali torej 3 razredi, preslikava 3 iz pritličja. Dostop do teh razredov bo iz prvega nadstropja iz steklenega hodnika obstoječega. Prostori bodo lepi, prostorni, imeli bodo naravno svetlobo, jedilnica se bo pa dogradila v atri, tako da bo prav gotovo šola izpolnjevala vse standarde za tolikšno število otrok, pa tudi vizuelno mislim, da bo to arhitekturna rešitev takšna, da bomo lahko s ponosom vsakega pripeljali v šolo, ko bo šola dograjena. Časovnica dograditve Miklavške šole je predvidena v času poletnih počitnic z najboljšimi obeti, da bo prihodnje šolsko leto v uporabi že večja. V istem obdobju pa se bo Lestre-Ljaj stran pričela še rekonstrukcija ceste skozi polje do Dobrovc oziroma ob kolesarski stezi. Gre za obnovo glavne občinske prometnice z izjemo Ptujske, seveda, ki je državna cesta, ki seveda vključuje tudi največ cestnega in ostalega prometa. Predstavlja tudi prometno povezavo, tako imenovano šolsko pot, Miklavž-Dobrovce in v nadaljevanju Skoke in Dravski dvor. Gre za obnovo, kompletno obnovo cestišča, cirka 1200 metrov. Varna šolska pot, tako imenovana, če lahko tako temu rečemo, bo dobila tudi dolgo pričakovano javno razsvetljavo v določenem delu, tem spodnjem delu, kjer se cesta in kolesarka približata preveč po cestno-prometnih standardih, pa verjetno tudi v določenem delu ograjo, tako da bo cesta res po 5-6 letih, odkar imamo novo kolesarko, dobila v neki kompletnem izgledu res podobo prave varne poti. Projekt bo skoraj v celoti financiran iz občinskih sredstev in sicer v višini 575 tisoč evrov. Le nekje 90 tisoč evrov bo razpisno pridobljenih od države. Občine Miklavž še takrat ni bilo, ko se je nazadnje posegalo v to cesto, tako da je cesta prav gotovo potrebna obnove. Malce hudomušno se je že te ceste prijel vzdevek 50 odtenkov sive. Želimo, da temu več ne bi bilo tako. In če je argument za katero investicijo v letošnjem letu kot neko investicijo prvih prioritet, je prav gotovo ta cesta in verjamem, da se s tem strinja velika večina občanov naše občine. Številni sprehajalci in drugi rekreativci se bodo tudi v temnejšem delu dneva varneje počutili na relaciji Dobrovce-Miklavž. Prvotni načrti niso vključevali javne razsvetljave. Ko sem nastopil župansko funkcijo, se s tem nisem strinjal. Naročil sem novo prometno in projektno presojo. Odločili smo se na koncu, da dodamo javno razsvetljavo in jaz mislim, da imamo popolnoma prav. Že v začetku letošnjega leta si obetamo na tem območju srečevati gradbene stroje in delavce. Poleg izpostavljenih projektov se bo v občinski blagajni našlo prostora še za kakšne druge lokalne pridobitve. Smo izvedeli iz županovih ust.
Miklavški lovci se delijo na dve lovski družini, in sicer na lovsko družino Rače in pa na lovsko družino Pobrežje Miklavš. Te dni, ko so na vrata v številne kulturne in ostale ustanove zaprte, smo se odpravili v njihov hram, kjer so vrata vedno odprta, in sicer v naravo, in pogledajo, kaj tam počnejo te dni. Medtem, ko je lovnega področja v naši občini kar nekaj, pa je lovcev med nami le nekaj deset. Najprej smo se odpravili na obisk lovski družini Rače, ki je napolnila že 7 križev obstoja in delovanja in letno pravi več kot 3000 prostovoljnih ur dela. Naša lovska družina se je ustanovila leta, takoj po vojni, leta 45, in takrat je bilo seveda par članov, žal ni nobenega več od teh ustanoviteljev, in najboljše spominjamo izgradnje lovskega doma, kateri je bil nekje na sredini lovišča, to se pravi med Račami, Dravskim dvorom in Dobrovcami. Žal je avtocesta ta lovski dom nam vzela in zgradili smo si nov lovski dom na terenu tu pri Podovi in seveda zdaj imamo prostore tukaj. Lovska družina šteje 66 članov, med katerimi jih je cirka 20% iz občine Miklavš. Pravijo, da med lovci iz različnih občin ni razlik, saj prijateljstvo ne pozna meja. Razlika iz teh krajev je samo v, bom rekel, bolj sproščenih trenutkih, kadar se malo pohecamo, Miklavščani, Račani, kakorkoli, drugače pa absolutno ni nobenih razlik. Fantje iz Miklavža, torej starejši člani, jih je kar nekaj, ki so bili staroste oziroma so še staroste naše lovske družine iz krajev Dobrovce, Skoke, Miklavš, tako da prav nobenih razlik ni, odkot kateri član prihaja. Skrbijo za trajnostno gospodarjenje z divjadjo ter ohranitev velike živalske raznolikosti. Delo lovcev temelji na varovanju narave in ohranjanju čistega in ljudem prijaznega okolja. Lovišče je v celoti nižinsko z ilovnatimi ter prodnato peščenimi tlemi. Naše lovišče se razteza od proge pa vse do kanala. Mejimo na lovsko družino Polskava, lovsko družino Cirkovce, lovsko družino Starše in lovsko družino Hoče in lovsko družino Pobrežje Miklavš. Društvo se rado pokaže z novim lovskim domom, ki je bil slavnostno odprt leta 2009 in kjer lahko najamete notranjo dvorano za skoraj 100 ljudi, lahko streljate na glinene golobe in še in še. Financiranje v Sloveniji pa je pri večini lovskih družin precej problematično. Lovci se financiramo predvsem iz lastnih sredstev, to so članarine, potem pa koliko smo pač uspešni pri kakršnikolih razpisih v lokalnih skupnostih. Ne smemo pozabiti, da je moramo lovci plačevati koncesnino državi, torej za to, da lahko lovimo, da upravljamo z državnim imetjem, to je divjad in lovišče, plačujemo državi nek znesek, država ga pa potem v 50% nazaj nameni lokalnim skupnostim, kjer se ta lovišča nahajajo. V našem primeru, kjer je večina lovišča na območju občine Rače Fram, zelo dobro že vso preteklost oziroma so dosedajšno to zgodbo z novimi občinami sodelujemo z vodstvom občine oziroma z županom. Poleg skrbi za divjad ter ostalih aktivnosti, kot so lovsko strelstvo in lovska kinologija, se lovci redno udeležujejo čistilnih akcij skupaj z šolarji večjih občin. Lovci prirejamo čistilne akcije in sodelujemo z osnovnimi šolami, to so Rače, Miklavš na Dravskem polju in Dobrovce. Vsi otroci pred časom vseh teh šol so bili prisotni na teh čistilnih akcijah, seveda tudi z učitelji. Zadnjih 15 let pa je osnovna šola Rače prisotna z celotnim učiteljskim zborom in vsemi otroci. Lansko leto je bilo prvič, da nismo izvedli te čistilne akcije zaradi seveda poznanega virusa korone.
Zelo aktivni pa so tudi v lovski družini Pobrežje Miklavž. Lovska družina Pobrežje je bila ustanovljena leta 1945, Miklavška lovska družina pa leto potem in sta nekaj časa delovali vsaka zase. Nekaj časa je bilo tako, da je bila lovska družina Pobrežje združena z lovsko družino Radvanje, lovska družina Miklavž z lovsko družino Hoče današnjo in po spremembi zakonodaje, ki so se lovišče razdelila v srednjegorska in nižinska, so se dejansko pol tele družine ločile in so bile nekaj časa samostojne. Leta 1955 sta se te dve lovske družine združile v enotno družino Pobrežje. Ob 50 in 60 letnici, dejansko ob dvojnem jubileju, smo preimenovali lovsko družino Pobrežje v lovsko družino Pobrežje Miklavž, tudi nekoliko v čast novo ustanovljene občine Miklavž. Skupna površina lovišča znaša slabih 3300 hektarjev, od tega 2200 hektarjev lovne površine. Lovišče je povsem nižinsko, kjer najdemo predvsem visoko divjad, kot je srnjad, zajce, fazane, obvodno perjad, kot je raca mlakarica, ter predatorje, lisice in šakali, ki znajo predstavljati problem, je rebic pa skoraj da več ni. Lovska družina Pobrežje Miklavž spada pod občino Miklavž, občino Hoče, občino Maribor, en del sega v občino Duplek, nekaj malega je celo v občini Starše, tako da smo kar raztegnjeni ob Dravi in ob železnici od Maribora proti smeri Ptuja do Loka Rošnje, katastrske občine in pa do letališča Maribor. Po zimi lovci hranijo predvsem fazane, ki niso avtohtona vrsta in izhajajo iz Male Azije. Prav za njih so urejena posebna krmišča. Poleg skrbi za hrano se posebno pozornost posveča tudi boleznim. V zadnjem času je ponovno problematična pasja kuga, ki se prenaša preko lisice. V zadnjih dveh letih so se pa pojavili posamezni primeri pasje kuge, ki smo jo zasledili v zadnjih 14 dneh tudi tri primere v Miklavžu. Dali smo na sekcijo na inštitut v Ljubljano in dobili pozitivne rezultate. Pri kugi kuga ni tako nevarna kot steklina, ki je zoonoza in se prenaša tudi na ljudi. Kuga se prenaša izključno na kaneide, to se pravi, to je družina psov. Priporočljivo je pravočasno cepljenje vašega štirinožnega prijatelja, saj je lahko zdravljenje dolgotrajno in drago, ozdravljenje psa pa ni garantirano. Od marca lani lovci prav tako opažajo povečano število sprehajalcev. Bi apeliral na vse obiskovalce. Veseli me, da se gibajo po naravi, da obiskujejo naravo, ampak prosim, naj se držijo ustaljenih, utrjenih poti in naj imajo pse pripete na povodcih, tako da tudi v tem času ne preganjajo divjadi, zato ker divjad v tem času pa rabi predvsem mir, ker hrane ima dovolj, rabi predvsem mir, da z beganjem ne izgublja te tolšče in energije. Občina Miklavž sicer ne razpolaga svojim lovskim domom, je pa prednost tovrstnih društev ravno v tem, da poznajo združevanje in pri tem ne poznajo meja. Svečnico se je začel najbolj norčav čas v letu in to je čas pusta. Letos bo trajal le 14 dni, a prav veliko povork in ostalega dogajanja ne bomo videli. Dobroški prosvetniki letošnje 19. tradicionalne povorke ne bodo izpeljali, a pustnemu času se ne bodo povsem odpovedali. Optimistični člani prosvetnega društva Matej Bor so še v dneh januarja upali na to, da bo letošnji pustni čas takšen, kot smo ga v Dobrovcah vajeni. A ukrepi in navodila so nepopustljivi tudi v norčavem maskiranem času. Proti naravi oziroma današnjemu koronavirusu ne moremo, tako se bomo tudi mi letos na žalost prilagodili vsem tem ukrepom. Res smo žalostni, kajti naša 19. pustna povorka po krajih občine Miklavž letos odpravlja. Svojemu skoraj 20 leti privzgojenemu poslanstvu se prosvetniki seveda ne bodo odpovedali in ob upoštevanju ukrepov vseeno v vasi pričarali pustni čas. Tako je, se tudi letos moramo nekaj pripraviti, se ne moremo kar tako zime pustiti in da bo še nas poleti spremljala. Zato bomo mi našo vas vsekakor okrasili, pustno pripravili in pa vsekakor bomo našo schemo, ki jo pač imenujemo naša kamela, popeljali po vaseh, da se bo morda zima vseeno ustrašila, seveda s pomočjo naše najmlajše skupine, ki so pa naši kurenti.
pravi, boste vendarle odganjali zimo in pa ljudem vendarle pričarali tisti pustni utrip. Gotovo ga ljudje pričakujejo in pa na nek način si želijo v teh izrednih časih pa še toliko bolj. Tako je. Mislim, da si vsi želimo. Vsaka malenkost, ki nam nekdo nekaj ponuja, ki smo jo bili navajeni, smo jo sprejeli za svoje in nam zelo, zelo manjka. Tako nam tudi letos od prireditev, ki pa se začne z našo pustno povorko, bo zelo, zelo manjkala. Ne samo v našem kraju, ne samo v naši občini, ampak kar na širšem območju. Ni čudno, da se je porodila pustna ideja tudi v teh korona časih, glede na to, da je društvo v vseh letih na posebne, izvirne načine klicalo pomlad. Prva pustna povorka se je odvijala 2002 in sicer je potekala iz našega domačega kraja Dobrod do Skok in nazaj. Takrat je bil so začetki povoji, ampak nekaj smo imeli, končali smo z pustnem rajanjem v stari dvorani krajevne skupnosti, ki nam je dala še dodatni pridih pustovanja. Skozi leta so se seveda pustne šeme, pustne maske, pustne skupine večale, spreminjene glede na temo, ampak vsako leto so izvirni, pristni, domači in pa vsekakor tudi nove maske. Bit Dobroške povorke pa je in bo ostala kulturna dediščina pustnega verovanja naših prednikov. Tradicionalne maske, kot so naša jajčnica, kamela in pa skupina kurentov, je tradicionalna in ostala. In ostane skozi vso obdobje. Vse, karkoli, vsako leto se je spreminjali, dodajali. Obiskovalci so zahtevali že od nas, da spreminjamo, dodajamo, lepšamo, večamo, skozi z novimi idejami, z novimi projekti, kar nam je, moram reči, kar v veliki, veliki meri uspevalo. Pustnemu sprevodu se vsa leta pridružujejo tako domače kot številne skupine od blizu in daleč. Tudi iz sosednjih držav so se namenili k nam. Gremo čez občinske meje, kakor tudi čez državne meje. Imeli smo najrazličnejše skupine iz Madžarske, iz Avstrije, iz Italije, iz Hrvaške, torej od domačih sosednjih občinah pa tako in tako ne bom govorila, ker so tako in tako vsako leto prisotne. Tudi število obiskovalcev je iz leta v leta zavidanja vredno. Številni so suvereno zatrjevali, da po kvaliteti stopa v bok ptujski povorki, če že pač po dolžini ne. Traso smo pripeljali po vseh krajih naše občine, ampak po analizah, ki smo jih imeli vsako leto, smo ugotovili in pa se vsekako na željo nastopajočih, smo ugotovili, da nekaj moramo nastoriti, kajti bila je predolga. Skrivnost vrsto let uspešno pripravljene in varno izpeljane pustne povorke je gotovo v zagnanih posameznikih in sodelovalnih skupinah. Brez zagnanosti društva, ne samo z posameznika, ampak v celotne skupine, ki to postovanje pripravljamo vsako leto, ne bi bilo kajti, ne vložimo samo časa, volje in vsega, ampak dušo, katera mislim, da se pozna, kajti brez vsaka prireditev, katera vsebuje dušo, ljubezen do tega in pa seveda spoštovanje do svojega kraja, se mora poznati nekje. Dobroški fašek je doslej vsako leto odgnal zimo in priklical pomlad. Tako ni presenečenje, da bodo prosvetniki tudi letos našli primeren način, da to svoje poslanstvo tudi v tem čudnem letu opravijo. Morda ob tem odženejo še COVID-19. Preživite ta nori in lep pustni čas, kar se da lepo in ponovno preklopite v našo družbo čez 14 dni, ko bomo pogledali, kaj se novega dogaja v našem okolju. Do takrat pa nasvidenje.